so prijavljene štafete po zimskem vrstnem redu, prvih 8 štafet v zadnji četrti skupini. Na vloge 1, Olimpija 1, Mihalič, Arko, Emšar, Bezbirc. Vloga 2, Ilja Srednica, Kicko, Tolin, Lovšin, Poje. Na tretji vlogi, Ilija 1, Suharovc, Kovačič, Ferš, Pomaha. Na četrti vlogi, športno društvo Delfin, prva štafeta, Gornik, Gornik, Rudman, Majsko. Proga 6, Triglav Kran, Pešter, Grmek, Mihovec, Mladinovič. Triglav prva štafeta. Na progi 7, Ljubljana, prva štafeta, Železnik, Tolenc, Krojevnik, Mikravec. Na 8. progi, Gorenjska banka, Radovljica, Žvegelj, Novak, Tomaš, Koman. Štart četrte skupine. Skupine zmagovalna štafeta, Fužina Rena, Ravne, tretje mesto, Ljubljana 1, 2.20.14. Četrto mesto, Triglav, prva štafeta, 2.20.46. Peto mesto, Ilija, prva štafeta iz Ljubljane, 2.20.67. Šesto mesto, Ilja Srebrnica, prva štafeta, 2.21.98. Sedmo mesto, Olimpija 1, Ljubljana 2.27.58. In osmo mesto, Gorenjska banka Radovljica, prva štafeta, 2.34.20.